Leto 2020 gre k koncu, hvala Bogu, in veliko ljudi si je za 2021 pravzaprav zadalo, da bodo začeli živeti bolj zdravo, da se bodo česa novega naučili, da se bodo bolj ukvarjali samo s sabo, da bodo bolj zdravi, trdni in tako naprej. In evo, v letu 2020 vsi tisti, ki se še niso prilagodili, so se vsekakor zdaj. Govorim o tem, da imamo zdaj veliko možnosti za samo raziskovanje, za dejansko osebno rast, preko spleta. O čem govorim? Govorim seveda o tečajih, govorim o delavnicah, govorim o predavanjih, ki jih najdemo torej preko spleta, na spletu in si jih lahko pogledamo v udobju svojega doma, ob svojem času. Sama sem tudi posnela kakšno spletno predavanje, ki govori o obilju, recimo, to najdete na klepetobkavi.si. In kakor sem se pritoževala, ne, v tem smislu, ja, meni je toliko boljše živo predavati, živo dajati, da vidim ljudi in vse ostalo, moram reči, da boljš kot nič je pa zagotovo. In vsekakor, ni toliko prilagajanja, ne rabiš se usedeti v avto, nekam odpeljati, manj časa ti vzame, tako da vsaka stvar v življenju ima svoje pluse in ima svoje minuse in tudi ta je ena izmed tistih, ki ima svoje pluse in vredno jih je torej pokoristiti. Kar nekaj tečajev smo naložili na klepetobkavi.si pod dejansko vse te spletne vsebine, tako se lahko naučite tudi ventuziranja, lahko se naučite različnih akupresurnih točk, da postane sam svoj zdravnik, da dejansko okrepite svoje zdravje in vse to, kot smo rekli, dejansko ob vašem času, ob vaši uri, mogoče, ko otroci zaspijo, na vaš dan, kadar vi lahko in mogoče lahko to pogledate tudi svojo sosedico ali pa svojo prijateljico, kupi pa si to ena, a ne, ena oseba. Tako da je definitivno, je kar nekaj plusov, tako da pozdravljamo vse te spletne vsebine. Mogoče si jih boste pogledali ravno v tem času, ko je bolj mirno, še vendarle vse skupaj, ko narava že spi, ko še nismo zaživeli, ne, niti približno ne tako kot prej in zakaj pa torej ne. Preverite tudi Facebook debate v živo, to pa so seveda pogovori, predavanja, dogodki, ki so povsem brezplačni. Sploh v tem času lahko to dobro, dobro izkoristimo in na takšen način začnemo delati sami sabo. Začnemo graditi sebe, začnemo dejansko se samo raziskovati. Ker če nas je kaj naučilo leto 2020, je to zagotovo to, da so časi zelo negativni, da so časi zelo negotovi in da se moramo mi znati prilagoditi vsake situaciji. Vsake situaciji, ne glede na to, kaj bo, kako bo. Se veste, valovi bojo še prihajali taki drugačni, virusi bodo še prihajali taki in drugačni. Kaj pa mi lahko dejansko naredimo danes, zato, da se bomo lažje prilagodili vsem situacijam, da se bomo lažje prilagodili vsem vremenskim razmeram, vsem virusom, vsem ukrepom, vsem, kar dejansko je. In tukaj je dejansko samo ena pot in to je pot raziskovanja sebe. Bolj kot sebe poznaš, boljši si, boljše živiš, višjo kakovost življenja si lahko zagotoviš. Tako da evo, če še nimate izkušnje s spletnim predavanjem, spletnimi tečaji, spletnimi delavnicami, mogoče je pa to nekaj novega, kar lahko storite še letos ali pa si to napišete za svoj seznam stvari, ki jih želite poskusiti, probati, doživeti v letu 2021. No, na YouTube kanalu, če je tudi to vaš način, kako se izobražujete, kako kaj pogledate, na YouTube kanalu Klepet ob kavi imate marsikaj novega in mogoče v letu 2021 začnete tudi s poslušanjem podcasta. Podcast ali podaja je prav tako brezplačen kanal informacij, ki vam jih ponujamo. Naložite si ga na svoj telefon in seveda poslušajte ob svojem času. Vse informacije o tem pa klepetobkavi.si.